Ja, če bi rekel, kakšen je moj komentar, bi rekel, da na žalost, če bi lahko kar odgovoril z drugim delom vašega vprašanja, da se bojim, da to ni nek osamljen primer, ampak da je to kar nek simptomatičen primer. Kajti, recimo, če že lahko se navežemo na odgovor tega gospoda, ki je dal to obvestilo, to je sam gospod ne vidi nekakšnega problema, sploh z samo dikcijo tega govora, ki ga je, oziroma pisanja, ki ga je sam dal naprej. Torej, zdaj to lahko čisto zlahka interpretiramo, da je to nek način, rečemo temu, komuniciranja z delavci tujci, poslovnega komuniciranja z delavci tujci, kajti potem na koncu konca se postavlja vprašanje, kdo je zdaj tukaj kulturen oziroma nekulturen. Na koncu koncev lahko že v tem trenutku rečem, da sem trdno prepričan, da to, kar je napisano v sami izjavi, da je to na meji oziroma če ne celo prek meje rasističnega govora. Torej, zdaj mi vsi vemo, kaj piše v naši slovenski ustavi, na katero se tudi ta gospod sklicuje v okviru svojega pisanja o višjem, tako imenovanem višjem kulturnem redu v Sloveniji. Kaj odnos do teh tujih delavcev pove o nas? Zelo preprosto, tisto, kar je napisano na Vegradovem sporočilu, pove vse o nas. Pove o tem, da še vedno nekateri izmed nas govorimo o tujcih kot o podrejenih bitjih, da še vedno nekateri izmed nas živijo v svetu, ki je zelo zamejen, ne samo z fizičnimi mejami, ampak tudi z mejami, ki so na osnovi rase, etnične pripadnosti in tako naprej. In to je precej žalostno, še posebej v 2008, torej v letu medkulturnega dialoga. Zdaj, pred časom sem slišal tudi strani urada za makroekonomske analize in razvoj neko dikcijo, v bistvu, da kar se zdaj tiče odpuščanj zaradi te finančne in gospodarske krize, da v bistvu statistika za Slovenijo niti ne bo tako tragična. Zakaj? Zato, ker bo najprej službe izgubili ti tuji delavci, ki so pač trenutno pri nas. Zdaj, kako pravzaprav vi gledate na to? A se kaj pripravljate na te trende? So se ti trendi že začeli? Kakšna je situacija oziroma kaj pričakujete, da se bo zgodilo? Ja, jaz bi najprej povedal, da očitno slovenski trg dela še vedno, oziroma še bo, oziroma še vztraja na tem načinu, kot bi lahko rekli, last in first out. Torej, tisti, ki so najkasneje prišli v trg dela, bodo najhitreje tudi šli ven iz njega. In tudi en del tega, kar je v to logiko vključeno, je dikcija, ki se imenuje krožne migracije. In to je dikcija, ki je vzpostavljena tudi v slovenskih uradnih politikah, kar se tiče migracijske politike. In jo lahko definiramo v tem trenutku, če recimo to, kar se recimo ti rekel, kar se dogaja, ne kot krožne migracije, ampak tudi enkratne krožne migracije, torej kot ena smerna vozovnica za pot nazaj. In to je precej žalostno, še posebej, če recimo uradne inštitucije govorijo, da to ni problem. Kajti mi vsi smo delavci, ne glede na narodnost, etnično pripadnost in tako naprej, in do vsakega se mora zakonodaja izpeljati tako, da bo seveda kršitev, da čim manjša oziroma jih sploh ne bo. In seveda govoriti o tem, da mi zdaj delavce tujce potrebujemo, ko je konjunktura in jih ne potrebujemo, ko je recesija, to je zdaj zelo, zelo, zelo ozko gledanje z zelo dolgoročnimi posledicami, konkretno za delavce migrante. Če bodo zdaj ti delavci primorani iti zaradi krize, a bojo po vašem sploh še hoteli priti potem nazaj, ko bo No, kriza mimo? to pa seveda je vprašanje, ki sem si ga že nekako že sam zastavljal in v svojem delu zdaj sem že postavljal njim to vprašanje, kaj se zdaj dogaja, kakšni so vaši občutki, ko zdaj vse to poslušate. Sicer vem, vsi modelci imigranti so izključeni iz socialnega okolja, ampak vseeno pridejo do njih te informacije o odpuščanjih. In delavci migranti zadnjih nekaj časa, zadnjih par tednov, recimo, ko se z njimi tudi konkretno malo bolj pogovarjam, govorijo naslednje, da bodo šli nazaj domov, da vidijo, da tukaj ni prihodnosti, ne samo zaradi, tudi zaradi recesije seveda, ampak zaradi pogojev, zaradi življenjskih pogojev, v katerih živijo, da tukaj ni stvar, ni ravno tista situacija, da se cedita mleko in med, o kateri so si govorili, ko so sem prišli. In so ugotovili, da tukaj ni takšne situacije in bodo šli nazaj domov. In se dogajajo vse bolj primeri, bo je, ko pač vse več delavcev gre nazaj domov. In recimo, konkretno poznam primer enega delavca, ki ni imel druge izbire, kot gre v Bosno, kajti nima finančnih sredstev, da se nazaj vrne. Kdo ima več koristi? Tuji delavci, ki nekaj zaslužijo tukaj, ali Slovenija kot država, recimo, kar, če posprašim? Ja, to pa lahko vprašam gradbeno podjetje. Recimo leta 2007 se je njihov čisti dobiček povečal za več kot četrtino. Tukaj je ekonomska logika zelo preprosta in delavec migrant je zgolj en člen, zelo pomemben člen v tem profitni verigi.
in na koncu te profitne verige so dobički tega podjetja in na koncu spet te verige je potem tudi zvišen BDP. Torej spet se vsi roke operejo, razen dela se migranta, ki potem na koncu konca najbolj nastrada za ta BDP. Delavec migrant plača stroške bivanja, nastanitve, koliko mu ostane poprečno? Poprečno. Ne samo, če odštejemo stroške bivanja, če odštejemo vse druge stroške, tudi stroške, moramo se zavedati, da so ti delavci, ki so zelo navezani na svoje družine in kadarkoli je možno, torej čez vikend nekdo domov, vsaka pot stane. In na koncu koncu, v primeru, če delavec, rečemo, da je par sto kilometrov oddaljen od Slovenije oziroma od svojega delovišča oziroma od samskega doma, če je vsak vikend domov, mora recimo na koncu meseca ostane 100 evrov, tam nekaj.